Lep dober večer, cenjene dame in gospodje, cenjeni auditori, iskrena hvala gospe za te uvodne besede, iskrena hvala za povabilo v tako imenitno sredino. Marsikaj smo slišali tukaj od predgovornika dr. Štuheca na temo denarja, kaj se je govorilo v zgodovini, na temo moralnega pogleda. Dobro sem prisluhnil, ker dr. Štuhec je le moralni teolog. Ampak, kot sem sam zasledoval in sam šel gledati, iz tega bi lahko rekli filozofsko-sociološkega pogleda na denar. Kako je bil ta tretiran? Na eni strani v Svetem pismu, pri Tomažu Akvinskemu. Če gledamo potem druge filozofe, Kanta, Hegla, Spinozo, če pogledamo moderne papeže, skozi govorico o denarju se zrcali, bi lahko rekli, govorica celotne družbe. Kajti denar je jezik, ki ga vsi razumemo. In se zanimivo pri tej razlagi, nečesa ni bilo poudarjenega. In tisto, kar je bilo pri tem fenomenu denarja najbolj sporno, element časa, element obresti. Kajti, če človek gleda dela cerkvenih očetov, če človek pogleda potem te filozofe, kopja so se lomila tukaj, pri obrestih. Ko denar generira sam denar. Zakaj? Razlaga je preprosta. Namreč, če gledamo obresti iz vidika prava, pravo govori o obrestih kot o civilnih plodovih. Če gledamo bolj preprosto o obrestih, kaj so obresti? Obresti so zaračunavanje časa. Kaj je čas? Čas je enačba za Boga ali bogove. Kajti to je absolutna kategorija. Mi smo relativni. Prihajamo in odhajamo. In tukaj sem sam ugotovil, je bilo največje tveganje. Kako obravnavati obresti? In če se mi postavimo v srednji vek, ko je bila menjava naturalna in tako dalje, ko ni bilo moderne oblike denarja, ki se pojavi s centralnimi bankami, potem je morda ta pogled dejansko razumljiv. In glede, kljub temu modernemu pogledu, tisti, ki je poslovnež, ki je kaj posloval, bi lahko rekli, za islamskim svetom, za arabskim svetom. Preambula v pogodbi, v dobri pogodbi, se vedno oglasi na določeno suro iz Korana, ki govori o tem, da so obresti proti Božji postavi. Takih pogodb sem sam nekaj videl. Spominja pogodbenika, ne glede na to, iz katerega kulturnega ali verskega območja prihaja, da je zaračunavanje časa dovoljeno samo tistemu, ki je večen. In če pogledaš spremembo cerkvenega pogleda na to, recimo v encikliki Centesimus Annus papeža Janeza Pavla II. Se govori o denarju kot o neki pozitivni dobrini. Predvsem, če je denar stabilen. Stabilen denar je enačba za najboljšo socialno politiko. Če sprejemate tak ali drugačne politike, socialne,
Če se sprašujete, kako bom pravičen, nobena pravičnost ni večja, kot je najbolj stabilen denar. In iz ekonomskega zornega kota mi pravimo, denar ima tri značilnosti. Denar kot numerična enota, zakonito plačilno sredstvo. Denar kot najbolj likvidno blago. Najbolj likvidno blago, ne pozabimo na to v času krize. In denar kot hranilec vrednosti. Kaj je pri ljudeh najbolj iskano? Kaj je pri ljudeh najbolj spoštovano? Denar kot hranilec vrednosti. Starejša generacija točno ve, kaj se je dogajalo na tem teritoriju v drugi državi. Vprašanje eksistence je bilo, kako današnjo vrednost ohrani do jutri. Če denar vsak dan izgubila na vrednosti. Glejte, Nemci, ki so doživeli dve hiperinflacijski katarzi v prejšnjem stoletju, po prvi svetovni vojni, po drugi svetovni vojni. Po prvi svetovni vojni je bila inflacija v Nemčiji tako visoka, da so plače dajali vsak dan. Ob 11. uslužbencem, ob 2. uri popoldan delovcem. Ko si prišel v restauracijo, je bila ena cena, ko si odhajal, je bila druga cena. Z drugimi besedami, Nemci pravijo, ne obstoja samo semantična povezava med tremi znamenitimi besedami. Die Währung, valuta, die Wahrheit, resnica, die Bewährung, preizkušnja. Ampak obstoja vsebinska. V čem je ta vsebinska povezava med temi tremi pojmi, med temi tremi besedami v povezavi z denarjem? Izhaja iz sledeče situacije. Celotno naše življenje, bi lahko rekli, se odvija preko trga. Po kateri formuli deluje trg? Po formuli daj, dam. Tudi če nekomu nekaj donira, mora nasprotnik to sprejeti, mora izraziti svojo voljo. Mi vemo, da formule daj, dam ni samo pri poslednji volji. Pri moji oporoki jo napišem sam. Vse drugo je logika daj, dam. In glejte, če je pri tej logiki daj, dam, ta daj, dam realiziran v trenutku, vi meni je svan. Nimam tveganja. Nimam tveganja, ki ga predstavlja čas. Daljše je časovno obdobje od enega dejanja do drugega, večje je tveganje. Kaj ti? Tudi preprosto povedano, če sem vam dal 100 evrov in mi obljubljate, da mi boste ob letu dni dali 100 evrov, nominalno je isti znesek. Ali je realno to ista vrednost? Pove inflacija. Koliko je denar na tem času se razvrednotil? To pomeni, to je ta die Bewährung, preizkušnja. Blago je bilo v tem času na preizkušnji. Ali je ostalo iste kvalitete? Ker jaz sem dobil kvaliteto danes, ampak ne vem, ali sem nazaj dobil isto. Presumpcija, da bi dobil isto, je zdaj zaračunavanje časa. Ob predpostavki, da boste vi spoštovali svojo zavezo. Spoštovanje vaše zaveze je najpomembnejše. Ali boste vi vzeli v zakup čas, ki je zapisan in stipuliran v pogodbi? Tega je v modernem času čedalje manj. Da beseda nima veljave. Da moja zadolžnica, dictum meum pactum, je moto na londonski borzi. Beseda je moja zadolžnica.
Kot pravi profesor Trstenjak, človekov razvoj je šel preko besede do črke in naprej do drugih form. To pomeni, vsaka forma, ki sledi moji besedi, je izvedena. Kajti, če beseda ne velja, vam težko verjamem, da bo tisto veljalo, kar ste podpisali, ali pa celo tisto, kar je v zemljiški knjigi. In v tem smetu mi zdaj živimo. Torej, denar kot hranilec vrednosti. Največji problem za tistega, ki ga izdajo. In največje zaupanje tam, kjer je ta stabilnost. Hranilec vrednosti je sinonim za stabilnost. Vi veste, človeško gledano, se sploh ne sprašujemo, kdo izdaja denar. Sprašujemo se, koliko je nek denar stabilen. V bivši Jugoslaviji smo imeli svoj denar, ampak mu nismo verjeli. Verjeli smo nemškemu denarju. Nemški marki, ki je od njenega rojstva 1948 do ko je srečala Abrahama in bila zamenjena z evrojem leta 1999, izgubila 3/4 svoje vrednosti in je bila najbolj stabilen denar. To pomeni, zagotoviti stabilnost denarjev je največja umetnost. Ne samo tukaj, na tem prostoru, ampak bi lahko rekli v celotnem svetu. Tako da, torej, ta resnica, die Wahrheit, se s preizkušnjo v času, ko obljubim, da bom izpolnil pozneje, je povezana s to stabilnostjo. In zdaj pogledajte, v tej krizi me večkrat ljudje sprašujejo, pa kaj se splača? Kaj se splača? Kaj je stabilno? Ker če je denar najbolj likvidno blago, to je velika, velika prednost denarja. Nihče vam ne more reči, da 500 evrov ni 500 evrov. Vsak pa vam lahko reče, da ta parcela ni vredna 1000, ampak je samo 200. In za vse drugo premoženje, ki ni denar, je ista zgodba. Vi imate lahko v svojem srcu, v svoji glavi, ne vem kakšno vrednost. Tudi tako, ki ste jo plačali. Ampak če to s tem premoženjem ne morete kupiti kruha, ali pa ga v končni fazi, pa boste dali celo kolo za en hlebec, da karikiram. Pomeni, da vse drugo premoženje ni likvidno. In vse drugo premoženje je vedno pod vprašajem, kakšna je njegova današnja dnevna vrednost. Če hočete dobiti dejansko zdaj denar. In vam povem, in je za marsikoga veliko presenečenje, ker veste, kaj navadni smrtniki, kaj se vlaga mo v nepremičnine, v plemenite kovine, v umetniška dela, v preproge. Skratka, vse, s čimer se prepričujemo, da bo to nam dajalo varnost v prihodnosti. To, namesto denarja. Vendar gledajte, 10 najbolj bogatih držav je naredilo empirično analizo. Za 300 let, ne pozabite, za 300 let. Kaj konkurira kot hranilcu vrednosti? Katere vrste blago? Kaj konkurira denarju, če se ta denar obrestuje po eno procentni točki nad inflacijo? Odgovori na podlagi empirike za 300 let so bili šokantni. To niso nepremičnine, to niso draguli, to ni zlato, to ne vem, kaj še, kar ljudje radi vidimo ali pa zberamo. Samo dve stvari sta konkurirali denarju. Po taki ceni 1% nad inflacijo. Umetniška dela nizozemskih klasikov iz 17. stoletja in preproge iz svile iz Išvahana.
Sve ostalo je daleč izven konkurence. In vprašajmo se, nekdo je zbiralec, ne vem česa, pride v stisko, začne prodajati svojo zbirko. Nenormalno dejanje. Nenormalno dejanje. Ta pravi zbiralci to delajo do smrti. In zbirke gredo v zapuščine. Če tak pride na trg, pomeni, da je v stiski. Kot pravijo Angleži, fire selling. Prodaja v stiski. Če vaša okolica to ve, da ste v stiski, sploh ne veste, kakšno vrednost imate. Kaj boste dobili? Ta situacija v Sloveniji zdela. Koliko zlata, na rekovaju, ki je bilo doseženo 2007, se je spremenilo v pesek, vas sprašujem. Morda smo tudi tukaj žalujoči, ko smo imeli zlato, cene v nebesih, živeli pa na zemlji, v iluziji, da je to realna cena. Pa smo se zadolžili, vzeli kredite. Se spominjate? December 2007. Ko se je kreditna banka Maribor privatizirala. 2,3 milijarde zbrali denarja. Ni bilo vprašanja, ali se bom zadolžil, ali bom od keš prinesel, od kje. Se spominjate pokojnega ministra Bajuka, pod kakšno kritiko je bil, ko je delnica se prodala po 28 evrov. Pa je za neki kratek čas poskočila na 43. Pa kje je zdaj? Do zelo daleč spodi v kleti, a ne? Ali ima še vrednost ali ne? Evo, to je to. Sprememba zlata v pesek, a ne? Ta kriza je pokazala še nekaj, ne? Kako smo ljudje nagnjeni k črednemu nagonu. Ker ima moja soseda, znam, pravni stroj znamke Milega, moram tudi jaz imeti, ne? Ker ona kupuje delnice, ne vem katere firme, tudi če nimam keša, grem po kredit, če ga bom dobil. In to je to. Ne? In to je ta loj, pa ni samo tukaj. Ker je logično, ne? Internet. Internet, nekateri pravijo, to je revolucija. Ni revolucija internet. Revolucija, kdaj je nastala revolucija? V drugi polovici 19. stoletja, ko je telegraf, telefon skrajšal pot informacij. To je bila revolucija. Ko si skrajšal pot iz New Yorka v London na borzo. Internet pa ni. In kaj je kriza pokazala? Samo slediti internetu in informacijam, ki so tam, je najbolj zgrešena zadeva. Ker ne pozabite, tam je ogromno dezinformacij. In zdaj seveda, ker ne vem, kaj je prav in kaj ni, iščem vzgled. Nekoga moram najti za vzgled. Ker predpostavljam, da je on nezmotljiv. In sledim njemu. In če se je on zmotil, se je zmotila velika čreda. Če mi bo uspelo, bom tiho kot v spovednici. Da nihče tega ne ve. Da bom sam imel ta dobiček. In tako je, to je situacija v svetu. Nasplošno. Ne samo izključno pri tem klasičnem denarju. Nasploh. Ljudje smo taki. Zdaj, dr. Štuhec je omenil banke. Je omenil kredit. Je omenil investicijske banke. Sveste, čas je prekratek, da bi čovjek tukaj razlagal razlike ene in druge. Bodimo potolaženi, tukaj jih ni v Sloveniji. Kaj je bistvena razlika med banko, pa posameznikom, pa katerokoli firmo? Zelo velika. Edino banka, ne pozabi, propade v enem dnevu. Noben drugi ne propade, razen človek, če te kap ali infarkt. Vse druge pravne osebe lahko živijo na obroke. Zakaj? Preprosto zaradi tega, ker banki se ne tolerira dolžniška zamuda.
Če imam v banki denar, na vpogled, če imam zapadel depozit, banka mi ga mora izplačati takoj. Ona ne sme reči prite jutri. Če to reče prite jutri, je z banko konc. V tistem trenutku. Tega dejstva še vedno nekateri ljudje na tem terenu ne poznajo. Ker, hvala Bogu, so šte banke stečaj, pa je država jamčila. Vidite, vsak drugi lahko reče, počakaj en mesec, eno leto, ne vem, ad infinitum, pa čakaš. Pa ti naprej tako ravnaš. Ne? Pri banki te tolerance ni. Zato je treba vedeti, da samo banka prinaša sistemsko tveganje. V čem je sistemsko tveganje? Če ena banka pade, pride strah v kosti. Zaradi strahu in nevere grem tudi k drugi, čeprav ne potrebujem, ampak se bojim. In vidite, to je sistemsko tveganje. Nastane strah do vseh finančnih posrednikov. In ta nova zgodovina kaže te zgodbe. V enem mestu na Hrvatskem propadlo 12 bank. V enem mestu na Češkem 10 bank. In to je povzročil strah. Georg Simmel, nemški filozof, je napisal znamenito delo Filozofija denarja. Leta 1900. Nemci so ga na veliko brali, preden je evro prišel. V tem delu bi lahko rekli nadaljevanje na nek način pogleda v Marksov kapital. Sociološki, psihološki, monetarni vidik. Morda ga je dobral, ker leta 2006 je v slovenščini šla. Je šel ta prevod. To delo govori in poudarja. Ne? Ravno te kategorije. Strah za upanje. Doktor Štuhec je govoril ja o denarju, pa o zlatem kritju, pa to, tega že zdane ni več. Vi veste, ko smo v Sloveniji izdali tolar, oktobra 91. leta, nismo neče imeli. Neč, ni bilo zlata, ni bilo deviz, ni bilo nobenega kritja. To je dodaten dokaz, kaj pomeni vera, kaj pomeni zaupanje, kaj pomeni kredibilnost. In tega se mi premalo zavedamo. Ker moderni finančni trgi živijo samo od tega. Samo od zaupanja. In imajo večje zaupanje do tistih, ki jih ne poznajo, kot do svojega soseda, ki ga poznajo do obisti. In v tem je problem. Kajti, če o vas govorijo slabo, če vas predstavljajo slabo, ni obrestne mere, če sem pošten, po kateri bi vam zaupal, če vem, da niste zaupanje vreden. Najnovejši primer, letos od julija, Evropska centralna banka. Denarni trg ne funkcionira. Kaj je denarni trg? Posojanje denarja med bankami. Med bankami je tako imenovano partnerstvo. Ni podrejenosti, prirejeno. Vam posojam, ker vas poznam. Sem partner. In ta trg ne funkcionira. Ne funkcionira, ker banka banki ne zaupa. Ker se zaveda tega, da banka pada v enem delu. Poglejte, formalni začetek krize 15. september 2008. Velika banka se z reputacijo Lehman Brothers v 19. stoletju je imela patent od ameriškega predsednika, da je izdajala ameriške dolarje, prosim. Ameriška centralna banka bo šele drugo leto praznovala stoletnico. Je nova inštitucija. Te banke so izdale bankovce, ki se imenujejo dolari. In zdaj, če ti taka inštitucija pripada. Pri ameriški teoriji too big to fail, prevelik si, da bi propadel, se te splača reševati, tudi če si zelo grešil. Kaj ti tvoj padec bo pomenil velik lom. In to se je zgodilo. Prekršila se je teorija, ki je prišla iz Amerike. In potem ni čudno, če vam taka inštitucija, v katero je popolno zaupanje,
O kateri tako imenovane rating agencije govorijo samo v superlativi. Komu naj še verjamem? Komu bi dal? Ali naj sam imam? To je vprašanje. Shakespeare pravi, ni dobro biti ne kreditor, ne kreditor je malc. Kaj ti v vsakem primeru bo izgubil prijatelja? Veste zakaj, ne? To je tudi velika resnica. Ne? In zdaj, če ko je dr. Štuhec navajal številke, tiste številke niso milijoni, so milijarde. So toliko ad informandum. Ja. Ne? Ker toliko, kot se je zdaj investiralo v zdravljenje bank, se že dolgo časa ni. In primerja banko tukaj, v tem prostoru, v slovenskem, kot generičen pojem, kot celoto, se s banko v Ameriki, to je noč pa dan, je nemogoče. In pa tudi se z banko v Evropi. Kaj je značilnost te banke tukaj? Da je pretežni del premoženja te banke v obliki kreditne pogodbe. Preko 70% premoženja je v obliki kreditne pogodbe. Ostalo do 100% so papiri, so državni papiri, so lahko delnice in tako dalje. Če vi primerjate splošno Evropsko banko, samo 43% je v taki obliki kreditni. Ostalo so vse papiri. In gledajte, kaj je kriza še prinesla novega. Zlomila je dogmo o tem, da je vlaganje v državne papirje 100% varno. V državne obveznice. Kajti do nedavnega je to, do te krize, je to veljalo kot dogma. Dober bankir, če je soočen z navalom ljudi, ker vsi hočejo naenkrat, mora imeti pri sebi tako imenovano sekundarno likvidnost. In sekundarno likvidnost predstavlja premoženje, ki ga vsak dan lahko spremenim v centralni banki za keš. In vidite, se s propadom ali pa s težavami Grče, če hočete, je prišlo tudi do nove filozofije, pa do nove prakse. Državni papirje niso več na golvarni. Za državne papirje že velja diskont, če jih zamenjujem za denar. To se pravi ena najpomembnejših dogem, ki jo je monetarna teorija gojila, 100 let bi lahko rekli, je padla. Kajti, a veste, država ima še en privilegij. Država ima tudi tako imenovano suvereno imuniteto. Kaj to pomeni? Če se za država zadolžuje, izdaja obveznice, pa če ni na obveznici klauzula, da se odreka imuniteti, če jo greste tožiti, ne morete več doseči, ker se sklicuje na imuniteto. 1852 je bila tožena portugalska kraljica pred londonskim sodiščem in se sklicvala na imuniteto. In londonsko sodišče je postavilo ta primer, ki je veljal vse do 1974. leta. Kolikor se je suveren pojavil, je bilo vprašanje, ali se bo spustil v pravdo, ali ga lahko tožite ali ne. Sprašujem se, koliko ljudi na tem trgu ali pa na svetovnem to ve. Koliko ljudi, investitorjev v papirje državne, se sploh pozanima, a imajo kakšno klauzo ali jo nimajo. In danes trguje cel svet zahvaljujoč tehnologiji. Vi veste, danes je zelo moderno se zadolževati preko obveznice. Jaz izdam papir in ga ponudim svetu. In če imam reputacijo, če imam zaupanje, so vsi zainteresirani, da kupujejo ta papir. Ker sem na ime gledajo. Potem imaš pa take ljudi, tukaj naše gore lista, ne? Ko domačim pokojninskim družbam ne zaupajo, pa gledajo za svojo prihodnost, pa grejo čez Alpe. In pridejo v eno banko, pa pravijo najbolj donosen, pa najbolj varen papir. Vi veste, že ta izrek je popolnoma sam sabo nasprotil.
donos pa varnost, obratno su razmjerni. In kupio visok donos, 9,38 milijuna za američki dolar, in eksotične države. In ko ta razglasi bankrot, kaj pa zdaj? Ljudje poslovneži, prosim. Ne navadni lajki, ljudje poslovneži. Tako da, zato smo najeli. Morda v dobri veri. Morda v dobri veri, ker ne bi bili drugi pošteni, če smo sami pošteni. In na to pozabljamo. In ta kriza je marsikoga izučila. Je marsikoga izučila. Ne? In zdaj, vrednost premoženja. Kaj imam v glavi? Je tisto realna vrednost, ki je bila napihnjena se skrediti. Ne pozabite. Vidite, kaj je s kapitalskim trgom v Ljubljani? Kaj je z borzo? Praktično ne funkcionira. Ni življenja na borzi. Pustimo zdaj, kar se Dunaja tiče. Kaj treba je vedeti, ne? Da na borzi se stvari odvijajo na eni strani, kadar je prepričanje, da je v neki državi pravna varnost, velika stabilnost in tako naprej. Ne? In na drugi strani, koliko je kreditne podpore. Slovenijo je prav gotovo zaznamovala neizmerna kreditna rast. V letu 2007 42%, pa nismo postavili rekord. Nismo postavili rekord na ljubljanski borzi, ker je v enem letu šla vrednost za 78% gor. In tukaj je bila ta filozofija, vzem kredit, kredit je pinac proti temu, kar se tam na borzi dogaja. In tako je mnogo vernikov odšlo na ta vlak. Ne? Eni celo na koncu leta 2007, ko so bile cene že na nebo. Ne, ne bom govoril neč o imenih. Ne? Tako da, Irska, se spominjate Irske? Kaj se je govorilo o Irski? Zeleni tiger. V preteklosti smo govorili o azijskih tigrih. Ko je Irska postala evročlanica, se je govorilo o vzgledu Irske. Ampak tisti, ki ve, kaj je bilo na Irskem, 60% kreditna rast, pa evroobrestna mera, kredit je vse deformiral, dva trga, kapitalskega, nepremičninskega. Irci so pokupili cel jug portugalske Algarve s temi krediti. Ne. Kam so prišli? Če ti kredit napihne stvari, se moraš vprašati in zavedati, pa koliko časa bo to trajalo? Odkje se bo ta kredit vrnil? In v Ameriki se je to zgodilo. Ne? In ameriška kriza je drugačna od evropske. Ker gledajte, če danes primerjam vse banke v Evropi skupaj, njihovo premoženje znaša 43 trilijona. Premoženje ameriških bank samo 8,6 trilijona. Na kaj? Kako funkcionira ameriško gospodarstvo? Funkcionira velike korporacije, mimo bank, direktno na kapitalskem trgu, z obveznicami. In te korporacije imajo svoje rejtinge. Grejo na trg in ponudijo to neznanje javnosti. Brez bank. Komu posojo banke? Banke posojo fizičnim osebam. In posojene so takim, za katere so vedle, da niso sposobne vračanja. Ampak obrestna mera je bila tako visoka, da jih je premamila. In še druga stvar, ki se običajno ne ve, ali se ne govori, prebivalstvo. Kje je prebivalstvo najbolj zadolženo? V Evropi pa v Ameriki ista so sorazmerja v prvi vrsti za nepremičnine. In dajo se na razpolago hipoteke, pisu zemljiško knjigo. Evropska hipoteka ima svoje zakonitosti. Evropska hipoteka ima tako imenovano prepoved lex commissoria, od rimskega prava dalje. Jaz ne morem od svojega dolžnika zahteva, da on ne proda upniku. Mest mora biti dražba. Je treba iskati najboljšega ponudnika. Ameriški mortgage, anglosaksonski tip, dovoljuje, da jaz kot dolžnik tukaj vam prepustim hišo.
Takrat, ko sem jo kupoval, ko je šel trg gor, je vsak dan bila več. Je bil kredit 80, hiša pa 120. Ko se je povorka obrnila v drugo smer, je pa danes hiša 60, kredit pa že 100. Zdaj imaš bankir, hišo, pa smo kvit. To je bistvena razlika med Ameriko pa med Evropo. Običajno ljudje tega sploh ne vedo. In seveda, če se jih več pojavi na tak način, bank, potem bodo trg še dodatno zrušile. Kaj še ljudje ne vedo? Da bankrot države ne rešuje države. Bankrot države ni enačba za stečaj podjetja. Ni enačba. Bankrot države pomeni dolžniško zamudo. Ne more se rešiti dolga. Samuelson, Nobelovc, pravi, v mednarodnih financah ne nastopajo države. V mednarodnih financah nastopajo dežele. Kakšna je razlika med državo in deželo? Država je organizacija. Država je inštitucija. Tako kot vse ostale, prihajajo in odhajajo, propadajo. Če bi veljal princip države kot inštitucije, bi se splačalo državo spustiti v stečaj, pa si vsega reša. Ampak temu ni tako. Jamči, dame in gospodje, dežela. Veste, koliko države bilo v tej deželi že? In vedno se je plačevalo za nazaj. Za tiste, ki so ustvarili dolgove. Kajti drugače, kot rečeno, bi se splačalo narediti ta scenarij. Pustiti nekoga. Vidim, da je že ura preveč. Se opravičujem. Skratka, gledajte, ne. Nažalost, je premalo časa vaše poznavanje stvari. Večkrat se stvari preveč poenostavljajo. Večkrat moč argumenta nima nobene veljave v tej državi. Pomembno je, od katerih ust prihaja. Ne pa kaj je vsebina argumenta. To je narobe. In kaj mi potrebujemo? Mi najprej potrebujemo zaupanje med nami. Če želimo, da bo zaupanje jemo v tretji do nas. In mi ne moremo živeti brez varčevanja tujih trgov. Slovenija v velikem razkoraku. Še do razvite Evrope. Mi potrebujemo vse vrst kapitala. Lastniškega, rizičnega, posojilnega. Kajti kljub temu, da imamo mi v Sloveniji varčevanje na višjem nivoju kot poprečje Evrope. Potrebne investicije, asimetrija v razvoju, zahtevajo dodaten kapital. Ampak mi moramo spremeniti naš odnos do lastniškega kapitala. Vi sami veste, omnia mea mecum porto. Ko odidem iz tega sveta, nimam nobenih žepov v sabo. Ne. In zemlje nišče itak ne more nikamor prenašati. Razen vežari. Nobeni drugi obliki. Ne. Ta prava lastnina je odgovorna lastnina. Šele potem je vprašanje, kaj mi prinaša. In lastnina mora dajati neke sadove. To je popolnoma jasno. Kapital ni zastojn. Izhajam iz tistega, da sem do kapitala prišel na korekten, pošten način. Papež Pavel VI je rekel, imeti več, da bomo več. Njegov brat je bil bankir. Vatikan je postal eden glavnih delničarjev Evropske socialne banke. Tako da, jaz se strinjam s tem, denar je moralno neutralen. Kad koga pridobiš? Tukaj se zastavi vprašanje. Na kakšen način? Pa kateri nivo dobička je normalen? To je kvestijo fakti. A ne? Katera izguba je normalna? O tem ne bom govoril. Ne? Ker dan današnji smo glavno soočeni se z izgubami. Ne? In tudi vi veste, prizadeti ne govorijo. Radi ne o enim, rajši o izgubi, da bi se ga usmilo. Tako da,
kraj moj na svijet. Kod pravi Goethe u Faustu. Pri prvem koraku si slobodan. Ko narediš prvega, veš da pri drugem si sužen. Ker si pokazal pot, kam greš. Preden kaj naredite, se pozanimajte. S kom? Kako? Na kakšen način? Ne vsakemu verovati. Tudi če je ne vem še kakšen. Ja, najbolj smo razočarani takrat, ko nekomu 200% verjamemo. Ker je najbolj pošten. Ker je najbolj poučen in tako naprej. Ne? Ker sami nismo. In gremo po nepravi poti. Zato, če imate koga, s katerim se lahko pomenite, naredite to, preden delate prvi korak. Ne hodite potem okrog, ko vidite, kaj se je zgodilo. Enkrat je bilo citirano v družini, da sem rekel, da je denar hudičev gnoj na Božji mili. Ja, res je to. Ko sem imel predavanje za misionarje in lajke vestični, ampak to mi je prišel povedati eden od od jezuitskih patrov iz Tokija. Je rekel, mi jezuiti tako pravimo. In danes je bil ta uvod, tako kot pred 14 dnevi pri maši pri Berilu, o vdovi in dveh navčičih. Ne. Če je denar, je samo blago, tako kot vse ostalo. Če bomo mi denarju dajali negativno konotacijo, ne pa hišam, pa drugim, oprostite, smo krivični. Tudi ko govorimo o socialni državi, pri nas šteje samo tisto, kar imaš na računu. Kar pa imaš dejansko v naravi, oprostite, če greš po tej bogati deželi, pa je samo hiša. Ja, to pa ni denar. To pa ni denar, ne. Tudi za socialne transfere to ni denar. Ne? To se pravi, tvoja premoženska bilanca je relevantna. Ni res. Prostite, ni res. Ne sme biti, mi smo tukaj krivični. A prodajmo svoje dobro ime? Goodwill? Tako da bom zaključil s Tagorejem. Reka resnice teče po prekopih zmot. Vedno. In tudi Bog, hvala.